Spoštovani gledalci in gledalke, lepo pozdravljeni v majskem pivškem mozaiku. Danes ga bomo začeli z Iskricami, vokalno skupino iz Šmihela, ki je 4. maja v avli osnovne šole Pivka izvedla že svoj 4. samostojni koncert. Punce so seveda zapele v spremljavi svojega iskrivega benda, na odru pa so se jim kot gostje pridružili še mešani pevski zbor Canto Ergo Sum iz Tolmina in Klapa Planta iz Vipave. Maja je v Krpanovem domu potekal Evropski večer Lojzeta Peterleta na temo zdravja v Evropski uniji. Gosta na njem sta bila dr. Aleksander Merlo in profesor Igor Ogorevc iz Planeta zdravja. Pogovor je potekal o predstavitvi knjige Lojzeta Peterleta in o temah na področju zdravja in napredku na področju preventive in raziskav. Jaz sem zelo vesel, da je do tega večera prišlo in dejstvo, da sta tukaj med nami dva odlična gosta, katerih prispevke boste našli v tej knjigi, govori na način tudi o mojem načinu dela. Jaz imam veselje, da s tistimi, s katerimi vzpostavim nek odnos, da ga lahko tudi nadaljujem. S številnimi ljudmi, ki jih boste srečali v tej knjigi, med njimi tudi precej z primorskega ali notranjskega, zahodne Slovenije, Boris Pahor, Borut Pahor, dr. Brecel, še en zdravnik, Boskarol Ivo, Tomaš Kavčič, skratka. Nabralo se je večerov, za katere sva z mojo asistentko, dr. Pelikan Lapornikovo, ugotovila, da to, kar so povedali moji gostje, po več letih še vedno ohranja veljavo. In moj izziv je, kadar srečam take ljudi, kot sta ta dva gosta, me zanima, kaj se je vmes zgodilo. Ne? Ker jaz smatram, da sta oba
zaposlena oziroma angažirana na nekem področju, ki seveda za ljudi izredno pomembno. Glede doktora Merla moram povedati, da kako bi rekel, se čutim z njim čedalje bolj povezanega, ker pred 14 dnevi smo z njegovo pomočjo pridelali še na vnukinjo v Postojni. Tako da on postaja družinski član, bi rekel. In jaz mislim, da ne, seveda jaz ga bolj poznam kot mojega poslanskega kolega, ampak drugi pa govorijo o legendi slovenskega porodničarstva in tisto o 13 urah me ne čudi. In sem zato tudi hvaležen. Ti trendi, ki so hiperzaposlovanje zdravstvenega kadra, pa po 8 ur in tako naprej, kar je tudi v Evropi, ta trend, mislim, da se ne piše dobro v Evropi in zato je tudi v Evropi tako pomankanje. Prejšnji teden sem slišal v Italiji, ne vem kam gredo, 10,000 zdravnikov, da jim manjka. Veste pa tudi, da Nemčija, vsi iste probleme, jaz ne vem kam ti zdravniki končajo, vsi imamo iste probleme, da ne dobimo kadra. Jaz, če bi hotel, da mi bolnišnica funkcionira z pravili igre 8 ur na dan in podobno, jaz bi rabil še, ne vem, 10 ginekologov. Ih nimam niti kje dobiti, ker se na razpis ne pojavi niti eden. Nimam kje ga dobiti in moram prositi, da tisti, ki smo, da pač stisnemo zobe in delamo tako, kot pač delamo preko delovnega časa s temi dežurnimi in tako naprej. Ko pa potem seveda pride do praktičnega momenta, ko prideš utrujen, noči so hude, pogotovo v porodništvu, vemo, in potem pride pa konc leta še davk, hops, potem mi pobere dohodina, to potem pa jo, zdaj pa več kot 3 dežurne pa ne bom imel. In kje ne grem iz dežurne ljudi iskati. Seveda, potem vodstvo se mora s tem ukvarjati in nekje preživeti. Ne? Tako da država bi v tem trenutku lahko nekaj naredila. Prva stvar, upokojence recimo, ki so nekateri še zelo vitalni, bi delali in to, ampak mi rečejo, ja, ma morate zamrzniti penzije in podobno. To je prva stvar, ki bi rekel za začetek, to, ki sem omenil, mladina, najprej 2 leti, ne vem, ali pa 1 ali pa 3, delati v družinsko medicino in potem imate odprta vrata za naprej. Prva stvar. Druga, SOS varianta, ne vem, to so take čist gasilske, da ne rečem praktične. Upokojenci, naredite državi to uslugo, korektno imejte penzijo, začnite naprej delati, koliko ste delali do zdaj, in boste plačali od tega dohodka davk, mislim od tega dela davk in podobno, čist korektno, ne? Ampak ne zdaj pa, ne vem, kolega je šel delati, flika tam, eno dobro gesto naredil, pa je mogel zamrzniti 2/3 penzije, ne? Pa tako naprej pa ima slab občutek in tako naprej. Skratka, da se nekaj narediti, lahko bi naredil, sem treba skupaj vsesti in ta država je slabo operabilna, no? Morala bi se bolj hitro obrniti in ob takih SOS variantah na hitro nek pogasiti zadeve, dokler ne bo prepozno. 7. maja je potekala tudi novinarska konferenca Na kavi z novinarji. Zdaj, trenutno smo v fazi, da so idejni projekti narejeni, podlaga za parcelacije in odkupe zemljišč so. Mislim, da je bilo prav zdaj pred kratkim so postale te parcelacije pravnomočne, tako da je podlaga za odkupe. Tudi v strani občine imamo nekaj zemljišč, ki jih bomo prodali direkciji za obvoznico. Tako da zdaj nekako je dogovorjeno z direkcijo, da začne s intenzivno z odkupi. Zdaj, no ja, v bistvu na to obvoznico je vezana še podhod v Hrastjah. Tam podhod v Hrastjah, to se pravi ta podhod glavne ceste pod železnico, je bil že na nek način, je šlo projektiranje v smeri pridobitve gradbenega dovoljenja, vendar se je pol z to natančnejšo projektivo ugotovilo, da je treba tam delati kar en mičkano večji poseg proti samem naselju, je to postalo strani ljudi problematično. Mi smo imeli tu par mesecev nazaj že tudi predstavitev
Hrastovcem. Da smo vedeli, da tisto sveda za njih ni sprejemljivo, zato smo šli z predlogom na direkcijo, da vendarle gredo na drugo stran, v samo Bržino, v ta v hrib. So tudi že dobili novo ponudbo oziroma izvajalca za preveritev te rešitve, tako da trenutno res teče to projektiranje oziroma ta preveritev s to idejno zasnovo. Zdaj jaz upam, da bo ta stvar bila sprejemljiva oziroma da bo možno tudi tako narediti. V pretečenem obdobju velik fokus strani občine je bil dan predvsem na projekt vodooskrbe. Jaz mislim, da smo se zelo zavestno odločili, da je tu segment, ki je treba zanj dobro poskrbeti in tu narediti v pravem času. Mislim, da ne v veliki meri tu uspelo, čeprav je bil zelo naporen, ogromen projekt, ampak z neko, kaj sem res dobro voljo, kup dobrih sodelavcev, ne nazadnje tudi z dobrim sodelovanjem z občino Postojna, smo uspeli priti do tega, da se je projekt nastavil in tudi zdaj v veliki meri realiziral. Tako da v lanskem letu, ali pa bom rekel, zdaj smo nekako v sklepni fazi samega projekta, smo vmes uspeli še nekaj sredstev pridobiti in razširiti samo odločbo, tako da imamo še nekaj sredstev na razpolago, katere bomo investirali v rekonstrukcijo, predvsem v rekonstrukcijo vodovoda in sicer v letošnjem in naslednjem letu. Gre se predvsem za te vasi, kakor je Selce, Rdohova vas, en del vodovoda proti slovenski vasi, ne v same vasi, ampak proti vasi. Tu je recimo eden od tistih vodovodov, ki ima izjemno veliko puščanje, velike izgube so na tem kraku, zaradi tega je bila tudi ta odločitev, pa nizek pritisk je v slovenski vasi, medtem ko Selce in Rdohova vas je pa stara inštalacija, tudi zelo veliko puščanje, pa hkrati delamo tam tudi, oziroma bomo delali tudi fekalno in meteorno kanalizacijo, skratka vse inštalacije po obeh vaseh. Predvečer občinskega praznika, 8. maja, je bil v znamenju predstavitve povsem sveže pivške knjige Grajska gospoda iz Raja na Krasu, Pivški graščini Ravne in Šilen tabor. Osrednji gost prireditve je bil njen avtor Drago Kolenc, Postojnčan, sicer tudi avtor knjig Kraji, kjer je prepih doma in Dober dan, Krpanova dežela. Naj povem, da tudi pri tej knjigi so bili prvi stiki z ravnami in z iskanjem podatkov o ravnah zelo prijetni. Vrsta majhnih podrobnosti se je pokazala in sledil se je celi niz takih presenečenj. Recimo, jaz sem jaz prvič zvedel, odkje so najbi ravenski prišli v Istro in na Pivko. V istrskem Labinu. Zapisniku tamkajšnjega krajevnega zgodovinarja iz 19. stoletja Tomasa Lučijanja. On je rekel, oni so prišli z Ravene, pisali so se Ravenati. Zelo podobno zveni, kot kasneje ponemčeni priimek. Ne? Recimo, kje sem zvedel pravzaprav, da oni niso živeli na Pivškem, saj dolgo ne, najprej so živeli v Momjanu. To sem zvedel v italijanski knjigi Tržačana Daria Alberija, naslov je Istria storia e arte. To je ena taka istrska biblija z 2000 stranmi. In tam je lepo bilo opisan Momjan z gradom, ki ga naj bi imeli v lasti ravenski, ravnahi, ne? Samo, da jih je postal malo prezgodaj, tja, 100 let prej, preden so v resnici prišlo. Ampak tisto, kar je bilo najbolj zanimivo, je bilo to, kako je opisal, da so Benečani kraj zavzeli, kako so to posest ravenski zgubili, kako so jo dobili spet po mnogih letih nazaj in so jo na koncu potem prodali grofom Rota z Bergama, no, od katerih imamo predstavnika danes, daljnega predstavnika med nami, gospoda Gregorjetja, ne. Recimo, kje sem jaz prvič zvedel malo o rodoslovju ravenskih, pa o najslavnejšem od vseh ravenskih, oziroma ravnah v Bernardinu, v Dolnem Zemanu na Ilirsko-Bistriškem.
Tam je en gradič, en dvorec, ki so ga imeli v lasti plemeniti Oberburgi. Oni so bili pa preko porok povezani z Ravnahi. In eden od njihovih potomcev, spet moram reči po ženski liniji, te so zmeram bolj sigurne, ko moške zgleda, ne? Je bil navdušen rodoslovec, to je bil gospod Attila von Wurzbach. Io ringrazio il signor Drago per questa splendida serata. Penso che questo non è solamente un libro, ma è una raccolta. Ti si zahvaljuje, Drago, to im sem vam tudi, pravi pa, da tisto, kar ne ostane zapisano, tisto se najpogosteje izgubi potem. Se viene scritto in un libro, sarà un ottimo regalo per le generazioni future. Vrhunec letošnjega občinskega praznovanja je bila slovesna prireditev, ki je v Krpanovem domu potekala 9. maja. Letošnji častni občan je postal Ernest Margon, plaketi občine Pivka sta prejela Darko Muhič in športno društvo Pike, občinskega priznanja pa je bilo deležno tudi kulturno društvo Jurše. Kulturni program občinskega praznovanja so sooblikovali Kvartet Sonček, Pihalni orkester in glasbeniki glasbene šole Postojna, Baletno društvo Postojna, Vokalna skupina Iskrice in plesavke športnega društva Pike. Hvala za to priznanje. To priznanje je priznanje in zahvala vsem članom društva, pa še nekomu, tudi občinski upravi, skupaj s županom, ki nam vsa leta stojijo ob strani. Mogoče bi samo par besed o našem delovanju, o naših temeljih. Svoje delovanje smo v Kulturnem društvu Jurše postavili na krajevno, narodni, evropski in krščanske temelje. Tu so naše korenine, iz katerih raste evropska civilizacija in smo jo dolžni ohranjati. Prava kultura je vedno presežna. Utemeljuje namreč narodovo identiteto, ohranja našo kulturno dediščino in končno nas dela bolj človeške. Kaj pa delovanje v društvu? Kaj prinaša? Delovanje v društvu pomeni pravo nasprotje sedanjega individualizma in egoizma, ki tako močno zaznamuje čas in prostor našega bivanja. Vemo, da človek samo v srečanju z drugim človekom spozna sebe in svoje talente. In v tem obnebju se poraja prijateljstvo, poraja se dialog, poraja se novi izzivi in nova delovanja. Torej, da zaključim, naša ekonomija je prostovoljstvo in delo za skupno dobro. Plačilo prostovoljstva, verjamite, je veliko. Prinaša nam namreč dostojanstvo človekove osebe, smisel bivanja, prinaša nam veselje in srečo. In hvala za vašo pozornost. Uspehov, polna skleda, kot smo slišali, osvojile ste Slovenijo, osvojile ste Evropo, osvojile ste svet, kam naprej? Kam naprej? Letos v Rusijo. No. In še pod vprašanje, kdaj boste ob vseh 120 članih dobile kaj več kot zgolj dva fanta? Ne vem, kaj je to v Pivki, ne? Še ta dva fanta. Naš Artur je iz Koprškega, ne? Naš Andraž, tam mlajši, je še predšolski. On upam, da bo ustrajal do konca. Ne? Pa še ena istočnica. Pivka ni bila zmeri privilegij v vaših začetkih. Izvolite. Tako. Torej, letos smo s članskim parom, v katerem plešeta Artur Stefe in Špela Bubnič, na državnem tekmovanju zmagali.
osvojili državni naslov državnih prvakov pod vodstvom trenerke Špele Režek. Ravno tako smo naslov državnih prvakov letos osvojili s člansko plesno skupino Pike v kategoriji članske cheer jazz skupine in se tako uvrstili na evropsko prvenstvo v Rusijo. Moram pa povedati, da članski par odhaja v Rusijo, skupina pa ne, ker pravila na evropskem prvenstvu so, da mora v naši kategoriji tekmovati 18 plesalcev. Letos je pa v naši tekmovalni članski skupini plesalo samo 9 članov, tako da nas je malo premalo. Rada bi se zahvalila občini Pivka, rada bi se zahvalila pa še staršem in našim družinam, ki nam vedno stojijo ob strani. Hvala. Gospod Muhič, povejte, je še kaj bolj slovenskega od tega, da je človek gasilec? Ja, jaz mislim, da ni bolj slovenskega. V Sloveniji ima gasilstvo 150-letno tradicijo in to tradicijo jaz mislim, da jo bomo nadaljevali tudi skupaj s pivškimi gasilci, z gasilci iz regije. Vsekakor sem zelo zadovoljen, da je gasilstvo tudi občini Pivka se v zadnjih letih, desetletju zelo dobro razvilo in dejansko občina Pivka razpolaga s kvalitetnimi reševalci, s kvalitetnimi ljudmi, ki so pripravljeni pomagati državljanom in pa občanom vsako uro. Če bi bili prostovoljni gasilec, iskren aplavz. Če bi bili prostovoljni gasilec, bi lahko rekla, da ste član najhitrejše in najmočnejše prostovoljne sile v Sloveniji. Ampak kljub temu, drži pa nekaj, da slovenska solidarnost v gasilstvu nima meja. Iskrene čestitke. Dobro večer vsem skupaj. Hvala v imenu tudi vseh nas, nagrajencev. Ko sem razmišljal o skupni točki, sem prišel do znane misli. Ne kar mora, kar more, to mož je storiti dolžan. Velja seveda tudi za ženski spol. Uporabil sem jo v uvodniku k zborniku o našem rojaku, primorskem čedermacu doktorju Antonu Požarju. V lepi meri, prepričan sem, velja tudi za nas vse. In za vse, ki se trudimo za športno in kulturno življenje ali delamo na področju prostovoljstva. Sicer pa v tem trenutku moje razmišljanje seže kar daleč nazaj, skoraj pol stoletja, no malo manj, 40 let je, kar sem v najlepših letih z Ireno, mojo ženo, in z družino, ki je počasi rasla, prišel v domače kraje iz Izole. Za mojo ženo ti kraji niso bili ravno domači, a se je kar dobro ukoreninila, kar dokazuje tudi njena aktivnost. Pa še Delamaris je potem prišel za nami. Tako da. Vključili smo se v družbo in v teh desetletjih smo vsi skupaj doživeli veliko lepega. Predvsem to ostaja in mora ostati v spominu. Plačilo se tu ne meri v denarju, temveč v dobrem občutku pri sebi in drugih, v kraju in v družbi. Rad bi se zahvalil številnim sopotnikom na različnih področjih. Tudi vsi nagrajenci nocojšnji so moji sopotniki, naši sopotniki na vseh teh področjih, različnih športa, kulture, prostovoljstva in še česa. In če bi našteval, bi naredil krivico v tej želji po izraženju hvaležnosti, zato ne bom nič našteval, ker bi gotovo koga pozabil, ampak moram reči, da se s posebno hvaležnostjo spominjam, tudi omenjeni so bili nekateri že v temle mislim predstavitvi, no, ki so že pokojni, pa smo z njimi sodelovali. Res, bodi si v politiki, na kulturnem ali športnem področju.
V poseben ponos mi je osebno prizadevanje za ustanovitev občine Pivka. To res se mi zdi kar skoraj kronska zadeva, čeprav dam prednost prostovoljstvu. Torej, ponosni smo na doseženo, kar se tiče občine, vsa pohvala občinski upravi, županu in tako naprej, ampak vedno je prilika, da tudi kaj izboljšamo. Gotovo se o tem vsi strinjamo. Človek z leti postane modrejši, opazi druge probleme in probleme drugih in tako je nastala tudi ta pobuda, ki je bila omenjena za prevoze starejših, ki mi je posebno pri srcu in prav rad vozim, dokler pač kadar lahko. Ne? Naredimo kaj dobrega, dokler lahko. To je nekje moj moto in dokler bom mogel, bom poskušal v tem stilu delati. V mojih letih pa se pogled že usmerja malce nazaj. Sicer zgodovina mi je bila vedno pri srcu in če malce uporabim EPP-ja, Facebook stran Pivka skozi čas vas vabi, da skupaj odstiramo zgodbe našega kraja in občine s pomočjo ostalih razglednic in fotografij. In še nekaj novejšega, še toplo iz tiskarne bom izročil kar županu. In to je naslovnica knjige 160 let Južne železnice na Pivki. Danes je toplo prišlo iz... Izvoli, župan. Avtor je Karel Rustja. Knjiga zajema pač obe občini, Postojno in Pivko. Ampak... Čeprav je tukaj postojnski župan, bom povedal, bolje na Pivki poudari, ker za Pivko je železnica pomenila več kot za Postojno, ker oni imajo jamo, pri kateri pa tudi zasluga Pivke je neminljiva. Ne? Na koncu skoraj vseh prireditev, ker sem bil tako, sem imel navado reči, imejmo se fajn. In zdaj bom pa dodal nekaj drugega. Bodimo dobri ljudje. Iskrene čestitke torej Ernestu Margonu, častnemu občanu občine Pivka. Ob 150. obletnici tabora na Kavcu je bila v Pivki 12. maja uprizorjena spevoigra Miroslava Vilharja z naslovom Jamska Ivanka. Napisal jo je leta 1850, vključno z libretom in glasbo. Za izvedbo so poskrbeli domači pevci, instrumentalisti in igralci, dirigiral pa jim je profesor glasbene šole Logatec in dirigent simfoničnega orkestra Cantabile Marjan Grdadolnik. V okviru tedna ljubiteljske kulture je v Krpanovem domu 18. maja potekal večer lovskih pesmi in napitnic. Na njem je nastopil lovski oktet Javorniki, violinistka in čelistka Alenka Kovačič in Maja Navrečnik ter moški pevski zbor Pivka. Thank you.
Glavni namen prireditve Čar lesa je, da ljudje ponovno spoznajo vse prednosti rabe lesa. S prireditvami želimo predstaviti različne možnosti uporabe lesa in v ljudeh vzbuditi pozitiven odnos ter interes do te naravne dobrine, pravijo ustvarjalci razstave Čar lesa, ki si jo je bilo mogoče ogledati tudi v Pivki 20. maja. To, kar delamo, delamo za slovenski narod in mi hočemo do ljudi s tem. In zato sem hvaležen vsakemu pobudi, vsake pobudi in se odzovemo, ker nas povabijo. Seveda časovno smo omejeni, drugače pa se srcem to naredimo za vas. In hvala lepa, da ste nas povabili, da ste sodelovali pri pripravi in da danes lahko uživamo med lesom in lesnimi temi. Povejte, kje naberete, kje najdete vse te proizvajalce, ki so naredili res čudovite izdelke iz lesa? Jaz, če mogoče, kako se je začelo, jaz sem biolog, drugače pa na lesarstvo predavam, sem predaval lesne škodljivce in tam nekje leta 2004-2005 mi je bilo presenečenje, da pri nas se je bolj splačalo les pokuriti, ko pa izdelek narediti. Pa nisem proti kurjenju lesa, ampak jaz sem proti samo kurjenju. Dogodil se, ko sem še bil na oddelku za lesarstvo, sem celo en problem tukaj v vaši dolini nekje reševal, ker so zakopavali ostanke lesa in so potem gobe zrasle, ki nobeden ni poznal. In jaz sem vprašal, kako to, da se to zakopavali. In so rekli, mi imamo tega, tako da so plačevali, da so te ostanke. In zdaj si vi zamislite, da bi imeli tukaj eno tovarno, ki bi proizvajala suhe ostanke in bi potem ta bioenergija bila nekajkrat bolj učinkovita, kot pa zdaj iz gozda v peč. Tako da tukaj imate šanse, ker imate nekako energetiko razvito, tudi s pomočjo države. Mislim, da država pa premalo posluhnjeno pa predelave. Vse to bi lahko povezali v eno verigo, ali pa jaz pravim na vezo, ki bi dala pa nekajkrat še boljše rezultate. Razvid muzejev je javna listina, v katero se vpisujejo muzeji, ki izpolnjujejo osnovne prostorske, finančne in kadrovske zahteve za hranjenje dediščine in njeno varstvo ter javnosti omogočajo dostopnost do zbirk. In od 21. maja je vanj vpisan tudi Park vojaške zgodovine v Pivki. Slovesnosti ob vpisu sta se udeležila tudi predsednik vlade Republike Slovenije gospod Marjan Šarec in minister za kulturo magister Zoran Poznič. Spoštovani visoki gostje, spoštovani gospe, spoštovani gospodje, pravkar smo slišali skladbo Tam, kjer murke cveto, edino skladbo, ki je Slavko Avsenik ni nikoli pustil prevesti v nemščino, ker opeva deželo, zemljo, skrbjo prepojeno. In prav temu je ta muzej namenjen, da bi nam, generacijam, ki nismo doživeli razen osamosvojitvene vojne, prejšnjih vojn in prejšnjega dogajanja, da to ne bi utonilo v pozabo. Muzej oziroma park vojaške zgodovine je dokaz, da se vendarle tudi v naši državi kljub vsej birokraciji da nekaj narediti, da nekaj postoriti za to, da se otroci ne učijo samo iz suhoparnih šolskih učbenikov, kot je prej povedal direktor, tja proti koncu šolskega leta, ko so z mislimi že na morju ali kje drugje in potem ta zgodovina leti nekako mimo. Vendar ima Slovenija veličastno zgodovino, tudi vojaško zgodovino. In tukaj v tem muzeju je nanizana ta zgodovina, zbirka se bo seveda še dopolnjevala. Tukaj je tudi v muzeju pokazano, kako se srečata dva svetova. Nikjer drugje na svetu ni bilo mogoče videti, da rusko haubico vleče ameriško transportno vozilo. To je bilo možno samo v Jugoslaviji, kajti zgodovina nas uči, da je Jugoslavija pač krmarila med obema svetovoma. Potem je prišla osamosvojitvena vojna, seveda po spletu še drugih dogodkov in ta muzej to čudovito pokaže. Čudovito pokaže, da smo se Slovenci v zgodovini, zlasti pa leta 91, ko smo končno dosegli svoje sanje,
znali upreti, da smo se znali toliko poenotiti, da smo dosegli svojo državo. In zato to ni samo eden izmed muzejev, ko pač dežuje, pa nimamo kam iti in zapravimo čas, ampak je to izjemnega pomena za celotno državo. Zlasti poudarjam za mlade generacije, ki danes marsičesa ne vedo in se niti ne zavedajo, kaj vse so pretekle generacije imele, znale in ustvarile. Društvo upokojencev Pivka je v tednu ljubiteljske kulture v avli osnovne šole Pivka priredilo večer petja in plesa, ki je potekal 24. maja. Gostiteljice prireditve so bile pevke ženskega pevskega zbora Društva upokojencev Pivka, ki so v goste povabile ženski pevski zbor Društva invalidov in upokojencev Logatec ter učiteljski zbor osnovne šole Pivka. V okviru tankovskega vikenda, ki je potekal 25. in 26. maja, je bil predstavljen vozni del zbirke Parka vojaške zgodovine, ki ga vzdržujejo in upravljajo skupaj z Vojaškim muzejem Slovenske vojske. Vozni del zbirke se stalno krepi in je tako po številu eksponatov kot po njihovi izjemnosti brez konkurence v širši soseščini držav. S tankom M84 se je predstavila tudi Slovenska vojska. V tankovski vikend pa je bilo umeščeno tudi srečanje lastnikov starodobnikov iz nekdanje tovarne Zastava. 30. maja je v Krpanovem domu potekalo predavanje in otvoritev razstave o invazivnih tujerodnih vrstah v gozdovih. Spoznali smo lahko, kaj so tujerodne vrste, kako pridejo k nam, na kakšen način se širijo in kako lahko preprečimo njihove negativne vplive. Predavala je doktorica Andreja Kavčič z Gozdarskega inštituta, razstava pa bo na ogled do 8. julija 2019. No, z opozorilnim seznamom pa lahko najdemo tudi nove najdbe in ravno ta sistem invazivke je omogočil, da smo prišli do nove lokacije te rastline kudzu. Prva najdba je bila tukaj v Strunjanu, potem je šla okrog, je šlo to v medije, ta najdba, in ta sistem invazivke je bil promoviran in še druga lokacija je bila prav s tem sistemom zabeležena. Tako smo prišli do pač do te nove najdbe zelo, potencialno zelo nevarne rastlinske vrste. Zdaj, pri vsej tej zgodbi o invazivnih tujerodnih vrstah in pa zgodnjem obveščanju ima splošna javnost, se pravi vi, pa vsi, ki imajo radi naravo, ki se gibljajo v naravi, ki radi opazujejo, ki jim je mar za slovenski gost ali pa gost na splošno, imajo zelo pomembno vlogo. Tako z lastno osveščenostjo, da pač jih zanima ta tematika, da če imajo neke tujerodne rastline, da vejo kako z njimi, ali pa organizme, da vejo kako, kakšne nevarnosti lahko predstavljajo, kako morajo se kako se z njimi dela in pa seveda sistemom zgodnjega obveščanja in pa hitrega odzivanja s poročanjem teh najdb, ki so na seznamih oziroma različnih nepravilnosti oziroma neznank. Tako, tu je moje predavanje na kratko. Hvala za pozornost, sedaj pa še. 30. maja je potekala peta seja občinskega sveta občine Pivka. Na njej je bil obravnavan sklep o soglasju k sistemizaciji v vrtcih Košana in Pivka ter o odobritvi fleksibilnega normativa. Obravnavali so pravilnik o sofinanciranju ravnanja z azbestnimi odpadki in njihovem odstranjevanju, sklep o uporabnini dvorane Skala, o določitvi cen storitev pogrebne in pokopališke dejavnosti ter o spremembah in dopolnitvah pravilnika o dodeljevanju finančnih spodbud za pospeševanje razvoja podjetništva za obdobje 2016 do 2020. To je bilo za nocojšnji pivški mozaik vse. Hvala za vašo pozornost in lahko noč.